Vlogu, da se bil tako bolj sprehod, oziroma krajši pohod. Bilo je čisto lepo, naredili smo nekih 300 višinske, pa slabih 10 km, tako da ful mal ni bilo, tako da smo se razmigali, ampak prav nek ekstra pohod pa tudi ne. Ja, v bistvu smo vse enkrat uživali, tudi šnofka. Sicer je mogla biti ves čas na povodcu, zaradi tega, ker smo skozi hodili med pašniki krav in povsod so bile spet table za pastirske pse, ampak na srečo nismo nobenega srečali, tako da smo kar uživali. Gremo pa zdaj danes že naprej, oziroma zdaj še kar pozno popoldne so se odločili iti naprej, zaradi tega, ker sva naročila malo bolj južno od tega prelaza, sva naročila hrano za psa, ampak so žal samo enega od 4 paketov dostavili tja, 3 ostale pa kar v eno mesto 70 km stran, kar nama sploh ni jasen zakaj, čeprav so pa čisti naslov napisala in isto točko zbrala. Tako da zdaj bomo že danes en del poti prevozili, da bo jutra mičken manj. Bomo pa zdaj tudi ta prelaz v bistvu spustili, ker mi smo danes spali mičken pod prelazom. Ampak ja, bomo pa tako vsaj imeli jutra malo manj zavoziti. Ja, v bistvu sva že prejšnji teden dobila mail, da je bil en paket dostavljen, 3 pa ne. In ko je Rok hotel klicati tja, oziroma je klical, sem mu pač sam rekel, da ne znajo angleško in se nisem niti potrudil, da bi najdel koga, ki govori angleško, tako da Francozi se res ne moš zmeniti po telefonu. Že dosti zgodaj odpravili naprej do tistega mesta, kjer nas pa je čakajo paketi. Res zelo upava, da so dejansko tam in da jih bomo lahko pobrali. Bomo v pol nekje v bližini verjetno prespali. Ja, drugače pa danes prvič oblačno, verjetno po 1-2 tednih. V bistvu od takrat, ki je bil tisti sneg pa dež, pa tisti, ki je bilo mrzlo, takrat se je bolj izjasnili, no takrat so imeli res čisto večer na 7 dni brez oblačka. Dežvali nikoli, tako da v bistvu danes je pa samo oblačno, pa še tako, da se še smeli vidi modro nebo vmes, tako da nama kar malo paše v resnici.
Evo, tole je šnofkina hrana, ki smo jo danes prevzeli. Dejansko je bila tam in upamo, da bo tudi naslednja na uni lokaciji, kjer so napisali, tako da to je kar zaloga. V bistvu že ves čas naročava enako hrano za šnofko, tako da ves čas iste brikete je. Dostavljajo jih po celi Evropi, tako da v bistvu je enako, kot je jedla, ko smo bili še v Sloveniji. Ampak ja, dostavljajo samo po Evropi, ne pa v Afriki, tako da mi se konc meseca oziroma že konc naslednjega tedna odpravljamo v Maroko, že kakšen mesec nazaj sva kupila karto za trajekt iz Dženove, tako da smo že kar nestrpni in malo hrčkamo in kupujemo vse stvari, ki jih v Afriki verjetno ne bomo dobili. Se pa drugače zahvaljujeva midva, no, in šnofka predvsem vam za vašo podporo na Patreonu, zato ker ste v bistvu vi financirali torej hrano, tako da hvala v imenu vseh treh. Najno nabiranje paketov se še kar nadaljuje, danes moral prevzeti še tisti četrti paket za šnofko in pa v istem mestu, kukor ne očaka ta četrti paket, ne, tudi čaka eno naročilo še iz Amazona, ker so si naročila električne zobne ščetke, ker so nam praktično ena za druge obema pocrkale, tako da upava, da bo vse to uspela danes pobrati in da se pol to počas konča. Pol naj bo sam še en paket čaka, tako da ja. Zdaj že komi čakava ta Maroko, že sam zato, da se bo nabiranje teh paketov po pravilu končal. Mi smo danes kar na tem mestu ostali, sicer kot sam parking za kemper ni ekstra posebnega, ampak je pa zraven ful lep borov gost, tako da so napela mrežo pa malo uživala, še zadnje dni v Franciji, ker kmalo bomo odšli v Italijo. Ja, je pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Ja.